Kje smo zdaj? V Laurovcu, na številki 9. In tu je med drugo svetovno vojno potekala meja? Ja, med? Meja. Med Italijo pa Nemčijo. Pravzaprav tukaj je bil obmejni pas. Je bilo vse podart. In tudi otroc, ko so pasla sta dva tlena za ta vem, ki jih je mina, da sta bila mrtva. Je ovca mina spražila in jih je ubil. Oba, pokopana sta pa na Lučnah. Čeprav je, mislim, pod fara trije kralji. Sem takrat je bila meja in nisem mogli gor pelet, ni bilo dopuščen za jih v Lučnah pokopati. In kako je bilo ime tema dvema fantoma? En je bil Johan, drug pa Boris. In koliko sta bila stara? Boris je bil 9, Johan pa 14 let. Tako, bila sta pa še dva, sem ne vem točen lih, ki jih je ubil. Tako da so štirje mladi fantje, jih je meja pobrala. Sem tle v tem mehnem kraju, drugot ne vem. Vi pa tudi veste, kje je točno to bilo, kaj je zdaj tam, na tistem mestu, kjer sta ta fanta? Ja, na tistem je obeležje križa, ne. Kajama se pot Jesenkovo domačijo, ne. To je v občini? Gorenja vas Poljane. Tu po tem gozdu je potekala nemško-italijanska meja, pa tu not v dolino. Na tem delu so dva pastirja pasla ovce, ne. Tudi prehod je bil čez to mejo, ne, in so pol je nemška vojska postavila mine. Ko so pastirji pasli ovce, je pa ena ovca sprožila mino in je ubila dva pastirja. Za obeležje so pa tule postavili križ, ne, v spomin na te dve žrtve. To so domačini postavili? Ja, domači, bodja bratje pa sestre. In to se je zgodilo na tem mestu, kjer je to znamenje? Ja, ali pa v bližini tega mesta.